Dve duši na robu sveta. Ena govori v ruščini, druga v slovenščini. Obe iščeta smisel v času, ki izgublja človečnost. Sergej Jesenin in Srečko Kosovel sta živela in se od sveta poslovila skoraj sočasno. Jesenin konec leta 1925, Kosovel pa le pol leta kasneje, maja 1926. Oba sta umrla mlada, komaj dobro odrasla, a zapustila pesmi, ki presegajo 20. stoletje. Oba sta bila otroka zemlje, Jesenin Rjazanske, Kosovel Kraške, oba zaznamovana s Prvo svetovno vojno in tedanjimi družbeno-zgodovinskimi razmerami. Od njune smrti mineva 100 let, a pesem ostaja. Nocoj jo poslušamo zanjo in zaradi njiju. Januarja letos se je od nas poslovila profesorica ruščine in slovenščine Božena Orožen, pobudnica in iskrena zagovornica slovanske kulture v celjskem gimnazijskem prostoru. Več kot 20 let je poučevala na Prvi gimnaziji v Celju in svojo predanostjo, strokovnostjo ter zgledom zaznamovala številne generacije dijakov in profesorjev ruščine. V znak spoštovanja vas vabim, da ji namenimo minuto molka. Hvala. Dragi gostje, dobrodošli na 11. tradicionalni čajanki Poezija iz Samovarja. Večeru, kjer se bosta srečala Jesenin in Kosovel, Rjazan in Kras, ruščina in slovenščina, preteklost in zdaj. Še prav posebej počaščeni in veseli smo, da ste nocoj z nami. Veleposlanik Ruske federacije v Sloveniji, njegova ekscelenca, gospod Timur Evjazov. Prvi minister, svetovalec veleposlaništva Ruske federacije, gospod Aleksej Pagonin. Predsednik Društva Slovenija-Rusija, gospod Saša Gržina. Predsednik uprave in generalni direktor Krke, gospod Jože Colarič. Idejna pobudnica Poezije iz Samovarja, gospa Darja Poglajen. Vodja sekcije za ruski jezik Slavističnega društva Slovenije, gospa Janja Urbas. Vodja Ruskega centra v Mariboru, gospod Igor Romanov. Ravnatelj Prve gimnazije v Celju, gospod Anton Šepetavc. Dijaki gimnazije Franceta Prešerna s profesorico Žužo Spindler, predstavniki osnovnih in srednjih šol v Celju in regiji ter Filozofske fakultete v Ljubljani, cenjeni ostali predstavniki ruskega veleposlaništva, spoštovani profesorji, ravnatelj in vodstvo gimnazije Celje Center ter cenjeni ostali gostje. Besedi vabim ravnatelja gimnazije Celje Center, gospoda Roka Lipnika. Gospod ravnatelj, izvolite. Spoštovani gostje, zdravstvujte. Veseli smo, da ste se našemu povabilu odzvali v tako velikem številu, da boste našo poezijo pospremili v njena najstniška leta. Da je mala dvorana Celjskega doma premajhna, kaže na to, da bo tudi dogodek prerastel in odrastel. Veseli smo, da danes lahko gostimo vse vas. Hvala, da nas podpirate in spremljate. Na 11. že tradicionalni ruski čajanki spoznavamo dva pesnika, ki sta geografsko sicer res oddaljena, a kot smo slišali, sta duhovno precej blizu. Ruskega Sergeja Jesenina in slovenskega Srečka Kosovela. Letos praznujemo obletnico smrti obeh. Jesenin je pogosto izpovedoval osamljenost, hrepenenje, tragiko življenja, ki v modernem svetu izgublja korenine. V njegovih poznih pesmih je čutiti tudi samodestruktivnost in slutnjo konca.
Poezija našega ekspresionista pa se giblje med intimno liriko, v kateri upeva kras, naravo, hrepenenje, ter med konstruktivističnimi vizijami družbenega razpada in etične prenove. Oba pesnika povezujejo narava kot temelj identitete, globoka občutljivost in zavest o tragičnosti življenja. Oba sta pisala z obrobja, Jesenin z ruskega podeželja, Kosovel z Krasa. In oba sta v svoje verze vpletla kritiko sveta. Njuna skupna točka je tudi zgodnja smrt, ki je njuno ustvarjanje zaokrožila v življenjsko neizpopolnjenost. A med njima je tudi razlik kar nekaj. Jesenin ostaja predvsem pesnik osebne bolečine in nostalgije, medtem ko Kosovel ostaja pesnik prihodnosti, ki išče etični izhod iz kaosa časa. Jesenin je poezija ranjene duše, Kosovel pa poezija ranjenega sveta. Eden od Jeseninovih sošolcev se je ruskega pesnika spominjal kot človeka, ki mu je bil dan jasen ki je bistro odgovarjal na vprašanja in je imel poseben talent za recitiranje pesmi. Vse to odražajo tudi naši dijaki, ki nam bodo danes s svojimi mentorji pričarali čudovit večer umetnosti. Čestitke, dragi mentori, dragi dijaki, predvsem pa profesorica Ana Metličar, da ste ponovno poskrbeli za druženje ob samovarju, ob čajanki. Naj vas umetnost in poezija spremljata v tem predprazničnem času. Hvala, da ste danes z nami. Čudovit večer in prijetno druženje ob ruski čajanki. Gospod ravnatelj, hvala. K pozdravnemu nagovoru vabim tudi predsednika Društva Slovenija-Rusija. Gospod Saša Gržina, izvolite. Takem čudovitem govorcu, kot je gospod ravnatelj, je težko kaj povedati. Bom poskušal biti zelo kratek, jaz bi tudi posebej pozdravil goste, ambasadorja, našega stalnega donatorja, magistra Coleriča, predsednika Krke, farmacevtske tovarne, to moram vedno dodati. Dobrodošli med nami in en mali aplavz za vse te gospode, ki pomagajo vzdrževati vse te stike z Rusijo. Celo popoldne sem se pripravljal, kaj vam ne povem v teh časih, ko preveva Rusija, Ukrajina in vse to. Poskušamo samo razumeti dva stavka, ki sem jih jaz dojel kot očala mandat gor, kot nekako, ki so mene vodili kot predsednika, ki sem dal v zadnjih 30 letih od viška sodelovanja pa do tako čudovitega, kot je do danes. Vsi imamo po svoje Rusijo radi, vsako po svoje razume. Zato sem si sposodil en izraz od gospoda Fjodora Tjurčeva, pesnika iz 19. stoletja. Moja ruščina je zelo slaba, ker so to profesori ruščine. Umom Россию не понять, аршину общин не измерить. У ней особенная стать, в Россию можно только верить. Drugi stavek, ki me tudi vodil, je, ko sem bil veleposlanik v Moskvi in takrat smo mi se pripravljali za vstop v Evropsko unijo. Moj dober prijatelj je bil takrat, ki je bil v zadnji fazi, dr. Bauer, avstrijski veleposlanik, in smo jaz ga vprašal, poslušaj, ali je bil dober fant, štajerska vina imela, smo vedno podaljšali. In smo rekel, kako naj se mi zdaj obnašamo, mala država, ko bomo prišli v to gužvo. Je rekel, poslušaj, mirno kri, to bo gužve to, ampak dve stvari pa čuvajte, kulturo in jezik. Sem vse povedal. Lep dan. Gospod Gržina,
hvala za vaše besede in hvala Društvu Slovenija-Rusija za dolgoletno finančno podporo projektu. Kot mlad pesnik iz Rjazana je jeseni navdušil Aleksandra Bloka, ki mu je pomagal odpreti vrata v literarni svet. Iz vasi se je odpravil v Moskvo, tam je objavil prve pesmi, v iskanju slave pa je pot nadaljeval v Peterburg. Pisal je o življenju na vasi, o človeku, ki se izgublja v vrtincu sprememb, o razpadu starih vrednot in o bolečem soočanju s sodobnim svetom. Imenoval se je za zadnjega pesnika stare ruske vasi. Revolucijo je sprva pozdravil, a jo je kmalu začel doživljati kot razdejanje, zato je njegovo pesništvo vse bolj prežemala nostalgija po izgubljeni domovini, po mladosti in preprostosti. V verzih je razkrival notranji razkol med starim in novim, med vero in nevero, med mestom in vasjo, vedno iskreno, do gole kože in kosti. Druga pomembna tema v jeseninovem opusu je bila seveda ljubezen. Bil je kar 4-krat poročen. Med njegovimi izbrankami so bile slavna ameriška plesalka Isadora Duncan, ki je bila od njega starejša kar 18 let, očarljiva moskovska igralka Zinaida Reich in nazadnje Mirna Sofija, vnukinja Leva Tolstoja. A miru tudi ob njej ni našel. Tukaj je vse preveč zapolnjeno z velikim starcem. To me duši, se je pritoževal Jesenin, ki je živel pri Sofiji doma. Ironično pa je prav Sofija tista, ki je najbolj zaslužna, da sta se ohranila spomin in zapuščina pesnika, ki je ljubil, izgubljal in se znova zaljubljal z enako strastjo, s kakršno je pisal svoje verze. Prisluhnimo nekaterim izmed njih. Жизнь, обман, с чарующей тоскою, оттого и так сильна она, что своею грубою рукою роковые пишет письмена. Я всегда, когда глаза закрою, говорю лишь сердце потревожь, жизнь, обман, но и она порою украшает радостями ложь. Обратись лицом к седому небу, по луне гадая о судьбе, успокойся, смертный, и не требуй правды той, что не нужна тебе. Хорошо в черемуховой вьюге думать так, что это жизнь, стезя. Пусть обманут легкие подруги, пусть изменит легкие друзья. Пусть меня ласкают нежным словом, пусть острее бритвы злой язык. Я живу давно на все готовым, ко всему безжалостно привык. Холодят мне душу эти выси, нет тепла от звездного огня. Кого любили, отреклись я, кем я жил, забыли про меня. Но и все ж ты с ними и гоними, я смотрю с улыбкой на зарю, на земле, мне близкой и любимой. Эту жизнь за все благодарю. Быть поэтом значит петь раздолье, чтобы было для тебя известней. Соловей поет, ему не больно, у него одна, и та же песня. Biti pesnik, to se pravi objeti neodvisnost, da se slava širi. Slavec poje, ni težko mu peti, eno in isto poje ob večerih. A kanarček s ponarenim glasom, to je ropotulja, klavrna in slaba. Svetu treba petje po svoje, svojo pesem, pa čeprav kot žaba. Я помню, любимая, помню сияние твоих волос,
Нерадостна и нелегко мне покинуть тебя привелось. Я помню осенние ночи, березовый шорох теней. Пусть дни тогда были короче, молодость моя. И я помню, ты мне говорила, пройдут голубые года, и ты позабудешь, мой милый, меня с другою навсегда. Сегодня цветущая липа напомнила чувством опять, как нежно тогда я сыпал цветин на кудрявую прядь. И сердце, остыть не готовясь и грустно другую любя, как будто любимую повесть с другою вспоминает тебя. Zadnji pesnik sem, ki poje v vasi. Skromna je v pesmih brnata ves. Ja, последний поэт древний, скромен в песнях дощатый мост. За прощальной стою обедни, кадящих листой берез. Kmalu mi zlatim plemenom telesni sten dogori in uro 12 lesena lunina ura mi odhrešči. Na poljsko pot valovito pojde železni gost čez kak dan. Lato seno zarjo oblito osmuka njegova črna dlan. Ne živije čužije ladoni, etim pesnam pri vas ne žit. A tolika budut kalosja konji, a hazjajna starom tužit. Budjet veter sasati ržanje, pa nihidni spravljaja plas. Skora časi drevjanje, прохиплят мой 12 час. Ты меня не любишь, не жалеешь. Разве я немного некрасив, смотря в лицо от страсти млеешь, мне на плечи руки опустив? Молодая, с чувственным оскалом я с тобой не нежен и не груб. Расскажи мне, скольких ты ласкала, сколько рук ты помнишь, сколько губ. Знаю я, они прошли как тени, не коснувшись твоего огня. Многим ты садилась на колени, а теперь сидишь вот у меня. Пусть твои полузакрытые очи, и ты думаешь о ком-нибудь другом. Я ведь сам люблю тебя не очень, утопаю в дальнем дорогом. И этот пыл не называй судьбою, легкодумно вспыльчивая связь. Как случайно встретился с тобою, улыбнусь, спокойно разойдясь. Да и ты пройдешь своей дорогой. Распилят безрадостные дни. Только нецелованных не трогай, только не горевший не мани. И когда с другим по переулку ты пройдешь, болтая про любовь, может быть, я выйду на прогулку и с тобою встретимся мы вновь. Отверну к другому ближе плечи и немного наклонившись вниз, ты мне скажешь тихо: добрый вечер. Я отвечу: добрый вечер, мисс. И ничто души не потревожит, и никто ее не бросит дрожь. Долюбил, уж тот любить не может. Досгорел, того не подожжешь. Da, zdaj je gotovo. Za vselej zapustil sem rodno polje. Nikdar več topolov aleje mi s krošnjami ne zazvoni. Da, теперь решено. Без возврата я покинул родные поля. Уж не будут ли с твою крилатой надо мною звенеть тополя? Низкий дом без меня сутулится. Старый пес мой давно издох. На московских изогнутых улицах умереть, знать, судил не Бог. A v noči, ko je mesec nad mano in sveti, vrag vedi kako,
za oglom veznica poznano, spovešeno stopam glavo. Šum, hrup je v tej luknji objesni, vendar šele zjutraj končam. Vso noč cipam, prebiram pesmi in zlopovi špirič lampam. Srce pa vse silneje bije in govoričim in kličem zmeden. Nazaj zdaj poti ni, ne, ni je. In jaz, kakor vi, sem zgubljen. Ja, takoj že, kak vi, propaši, niti pjer ne ujti nazad. Nizki dom, jezminja sotulica, stari pjos moj davno izdoh. Na moskovskih izognutih ulicah umirjet, znat, sudil nje Bog. Če je Jesenin zadnji pesnik stare ruske vasi, potem je njen najnežnejši simbol gotovo breza. Tanka, bela, rahlo žalostna, a trmasto živa. Pod brezo se začne in konča marsikatera njegova pesem. Prav posebno mesto v pesnikovem srcu pa je imela njegova mati. Tista, ki ga je čakala in mu odpuščala. V svojih verzih je vračal to, kar ni mogel v življenju, mir in nežno besedo. Slišali bomo njuno dopisovanje, tiho srečanje, ki se dogaja le v pesmi. Mati moja stara, si še živa? Tudi jaz sem živ. Pozdravljena lepo. Naj zvečer si blaženi, razliva se nad domkom tvojim rast nebo. Ti živaj šo,
Моя старушка. Живи я. Привет тебе. Привет. Пусть струится над твоей избушкой тот вечерний, несказанный свет. Pišejo, da kriješ strah pred vsemi, da pa vendar zame se bojiš. Koče majki, Bog ve kdaj krojeni, da na cesti mnogokrat stojiš. Nič ni draga, nehaj trepetati. To, kar muči te, je blodnja, glej. Nisem tako hud pijanec, mati, da umrem, a te ne vidim prej. Še so v meni prejšnja čustva nežna, še sanjarim le, kako se bom, da mi ni obupanost brezbrežna, vrnil k tebi brž naš nizki dom. Vrnem se, ko beli vrt naš cveti, bo vse prek na pomlad zasejan. Le kot si pred 8 leti, zdaj ne budi me, ko si ne dan. Ja, вернусь, когда раскинет ветви, по-весеннему наш белый сад. Только ты меня уж на рассвете не буди, как 8 лет назад. Так забудь же про свою тревогу, не грусти так шибко обо мне, не ходи так часто на дорогу в старомодном ветхом šušunje. In ko je zapisal svoje misli, je prišel tudi njen odgovor. Le kaj naj rečem zdaj v zagovor svoj? Le kaj bi mogel še napisati? Na mračni mizi pred menoj je pismo, ki ga je poslala mati. Tako mi piše. Чего же мне еще теперь придумать? О чем теперь еще мне написать? Передо мной на столике угрюмом лежит письмо, что мне прислала мать. Ni malo všeč mi ni, da si poet, da si dvomljiv sloves si s tem prislužil. Bilo bi bolje, da bi od mladih let zemljo domačo plužil. Če mogel boš, se ve, za Božič sin z obiskom nas usliši, očetu kupi gate, šal za me, precej vsega zdaj manjka nam pri hiši. Postarana in slaba sem sedaj, a če pri sebi bi te pridržala, prevzela snaha, dela bi dokaj, jaz pa lahko bi vnučka pestovala. Ni strah, ni nravica, što ti поэт, что ты сдружился с славою плохою, гораздо лучше, без малых лет, ходил ты в поле за сахою. Старая стала и совсем плоха, но если б дома был ты изначала, то у меня была б теперь сноха и на ноге внучонка я качала. Ti si otroke v svetu izgubil, si pustil, da ženo ti vzel je drugi in brez družine, dragih si pustil odtrgan, sam k beznicam in k pogubi. Preljubi sin, le kaj je to s teboj? Tako si miren, nežen bil nekoč na vasi. Zato, da res je srečen oče tvoj, vse vprek ljudje so govorili včasih. Vse naše nade si pokopal sam in up bolečo žalost se pretvarja, saj oče dolgo upal je za manj, da boš za pesmi služil več denarja. A če še toliko bi služil, vem, domov ne pošleš nič, zato še bolj boleče je to, kar ti z primera tvojega povem. Poet z denarjem nima sreče. Ni malo všeč mi ni, da si poet,
da si dvomljiv sloves si s tem prislužil. Bilo bi bolje, da bi od mladih let zemljo domačo plužil. Zdaj žalost je povsod, živimo kot temi, pri nas ni v hlevu konj. A če se ti bi držal doma, bilo bi zdaj vse prav. Не страх, не нравится, что ты поэт, что ты сдружился славою плохою, гораздо лучше без малых лет ходил ты в поле за сахою. Теперь сплошная грусть, живем мы, как во тьме, у нас нет лошади, но если был ты в доме, то было все, и при твоем уме пост председателя в исполкоме. Ko skibam pismo to, mi v srcu je tesno. Z teh cest izhoda mar ne bom zagledal, a vse, kar mislim zdaj, kar v glavi mi roji, bom materi v odgovoru povedal. Ja комукаю письмо, я погрожаю свой жут. Уже нет выхода в моем пути заветном, но все, что думаю, я после расскажу. Я расскажу в письме ответном. Прелюба мамица, le živi kot ti znaš. Ljubezen tvoja in spomin tak dobro demi, a glej, ti čisto nič me ne poznaš. Ne veš, zakaj živim, po čem srce hlepi mi. Ti pirova zima i lunimi nočami ja znaju, ti pomisliš ne одна, как будто черемуху и осипает снегом у окна. Прелюба, kako ne umeti, že zaspiš, ko v dimnikih zavija, meti že divjajo in postelja, ko leči si želiš, se grob zazdi, ki za tega ravnajo. A meni je pomlad nad vse, povoden ljubim njen deroči tok, ki sleherni veri kot ladji pot odpre prostrano daljo, ki okoje ne premeri. Nekoč pa pride dan, preljuba mati, in z njim trenutek za želenje. Pripravili orodja niso si za manj, orožje nekateri, a peresa eni. Sam pojdem, kadar doba bo prišla, in vračajoč se, kupil bom blaga za Ruto, Gate, tebi in očetu. Ko se pismo konča, ostane njegov odmev. In zdi se, da ta glas še ni rekel svoje zadnje besede. Niebieska
Vlada Republike Slovenije je leto 2026 razglasila za leto pesnika Srečka Kosovela, tako bo obeležena 100. obletnica njegove smrti. Znano je, da je Srečko Kosovel dobro poznal sodobna avantgardna gibanja. Zavračal je futuristično čaščenje tehnike, stroja, vojne ter eksperiment, ki ne služi človeku. Manj znano pa je, da se je zgledoval po ruskem konstruktivizmu. Franc Zadravec, izjemni slovenski literarni zgodovinar, je v svoji razpravi osvetlil številne sorodnosti Kosovelove poetike z ruskimi konstruktivističnimi postopki. Kosovelova poetika pa je edinstvena v svojem humanističnem izhodišču, ali kakor pravi pesnik, videl sem nalogo, ki jo ima nova umetnost, človečanstvo. Odkriti mora krinko civilizacije, ki je bolna, ker je bolna družba. Zapadna civilizacija mora umreti, zapadna umetnost mora umreti in umrla bo, kakor se že kaže pri nas. Kajti ker ni življenjske osnove, ne more nastati življenje. In tu je ni. Konec citata. Kosovel je seveda zelo dobro občutil, kako se je prva svetovna vojna zarezala v Primorsko, zato ga nedvomno lahko štejemo kot pričevalca tega obdobja in razmer v njem. A hkrati je tudi pričevalec še nečesa višje oziroma globlje segajočega. Krize evropskega človeka, krize evropske humanosti. Te življenjske osnove za razrešitev krize človečanstva pa ni premogel noben od oblastnikov, ne car, ne stranke, ne boljševiki. Krize človečanstva ni rešila prav nobena revolucija doslej in tudi danes ne kaže, da bi bili kaj bližje temu. In katere so tiste Kosovelove pesmi, ki so svojo močjo presegle meje časa in prostora ter našle svoj odmev tudi v ruščini? Spoštovano občinstvo, prisluhnimo verzom Srečka Kosovela v izvirniku in v ruskem prevodu. Gnoj je zlato in zlato je gnoj. Oboje je enako nič. Nič je enako neskončno, neskončno je enako nič. A, B je manjše od 1, 2, 3. Kdor nima duše, ne potrebuje zlata. Kdor ima dušo, ne potrebuje gnoja. I, A, навоз – это золото, и золото – это навоз. И то, и другое – это ноль. Ноль – это бесконечность, бесконечность – это ноль. А, Б меньше, чем 1, 2, 3. У кого нет души, тому не нужно золото. У кого есть душа, тому ни к чему навоз. И, А. Sonce ima krono iz svilnatih, rumenih listov. Kakšno veliko steblo mora imeti sonce? In kdo drži v rokah to veliko, zlato sončnico? Sonce imeti krono iz šolkovo žoltih listov. Какой же огромный стебель надо иметь солнцу. И кто в руках его держит, большой, золотой подсолнух. О, да би се склонила ближе к землji, s prski bi izkopal zlata semena in jih dajal črnim delavcem, z dela se povračajočim v mesto, za njih bolne otroke. Cirkus, galerija, prostor številka Kolumbina. Se slači, se slači. Vsi jo gledajo, nihče ne vidi. Cirk, galerija, mesto nomjer Kalambina. Раздевается, раздевается. Все смотрит, никто не видит. Да се держи на зубех,
dviga se, že pod šotorom, drske opaske, sramoten smeh, zdaj spusti zadnjo tančico. Oni jo gledajo, grizejo jo z očmi v njeno mehko telo. Lepa bedra ima, valovite prsi, ruka plešut, halmiki grudjej, бедра хорошие, рука плещет, и потешаются над ее страданием, и пачкают ее словами. Видите, животное рукоплещет человеку. Человек – это животное. Животное – человек. Пласкаю in zasmehujejo njeno sramotijo in trpljenje. Vidite, žival ploska človeku. Človek je žival. Strup za podgane. Pif, pif, pif. Podgana umira na podstrešju. Strihnin. O, moji mladi dnevi, kakor tiho sonce na podstrešju. Razstreho čutim dehtenje lip. Crk, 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 crkni človek, človek, človek. Ob 8 uri je predavanje o človečanskih idealih. Listi prinašajo slike bolgarskih obešencev. Ljudje čitajo in se boje Boga. Bog pa je na razpoloženju. Jadlja kris. Pif, pif, pif. Krisa умирает на чердаке. Стряхнин. Одни мои младие, как тихо солнце на чердаке, с кровли доносится аромат лип. Их, дых, вздых, вздох, вздохни, человек, человек, человек. В 8 часов лекция о человеческих идеалах. Газети приносит фотографии повешений болгар. Люди читают и боятся Бога. А Бог всегда в настроении. Kosovel je videl človeka, ki mu svet pod nogami razpada. In ravno v takšnih trenutkih se pogled spontano dvigne v nebo. Tja, kjer letijo oblaki, svobodni, a kot se vse prevečkrat zdi, nedosegljivi. Как страстью и прощай.
как не дам пить чаю, Kdo ve, kako globoko je Jesenin že zares občutil zlo usodo, ko je že 19-letni zapisal: Na to našo zemljo pal sem, da čimprej bi jo zapustil. Prvi hip se zdi, kot da bi šlo za literarni zapis in ne za človeka, za njegovo življenje. Je Jesenin res že tako mlad, tako globoko čutil življenjsko tragiko? Leta 1925 so živčni zlomi, alkoholizem in pritiske oblasti spravili Jesenina v psihiatrično bolnišnico. V takšnem duhu je v tedaj leningrajskem hotelu Astoria s krvjo zapisal tudi zadnje verze. Saj ni novo umirati v življenju, a tudi živeti, Bog me, ni novost. Čez mesec dni so ga našli obešenega na cevi. Od začetka do konca je bil ves v poeziji, vsem lepem in hudem. Zapustil je 6 knjig lirike, ki še danes nagovarjajo s svojo iskrenostjo in čustveno pristnostjo. Med pesniške velikane, kot so Blok, Majakovski, Mandelstam, Ahmatova, Cvetajeva, Pasternak in drugi, je prodrl zaradi svoje neposrednosti in pristnosti, strokovno bi rekli primarne liričnosti. Jesenin je bil in ostal ne le zadnji pesnik stare ruske vasi, ampak pesnik, ki se je svojo, sicer tradicionalno, a čustveno in neposredno liriko priljubil številnim ljubiteljem poezije. Sam je včasih tožil, da je njegova pesem v tedanjih sovjetskih časih odveč, a čas ga je postavil na pravo mesto in mu za zmeraj zagotovil mesto v mogočnem zboru pesniških glasov moderne ruske poezije 20. stoletja. V njegovih pesmih se pogosto pojavlja trenutek slovesa, tisti zadnjič, ki človeku za vselej ostane v spominu. Naslednja pesem je prav takšen trenutek v glasbi. Slovo, ki se ga ne da izreči drugače kot s pesmijo.
Nasvidenje, prijatelj, srečno, srečno. Preljubi moj, ti v srcu si z menoj. Vsemu svoje naločitev mi za večno obljublja znova snidenje s teboj. Nasvidenje, prijatelj, molče, brez roke, a v trpljenju ne mrši obrvi, zatri bridkost. Saj ni novo umirati v življenju, a tudi živeti, Bog me, ni novost. Da svidanja, drug moj, da svidanja. Mili moj, ti vmenjav grudi, prednaznačeno je razstavanje, a bešajec sreču vperedi. Da svidanja, drug moj, bez ruki in slova, ne grusti in ne pičal vravjej. V etoj žizni umirat ni novo, no i žit, kanješna, njenja vej. Мы теперь уходим понемногу в ту страну, где тишь и благодать. Может быть, и скоро мне в дорогу бренья пожитки собирать. Милые березовые чаши, ты земля, а вы равнин пески. Перед этим самым уходящим я не в силах скрыть своей тоски. Слишком много я любил на этом свете, все, что в душу облекает в плоть. Мир осинам раскинут ветви, заглядывались в розовую воду. Много дум я в тишине продумал, много песен про себя сложил. И на этой и земле угрюмой счастлив тем, что я дышал и жил. Счастлив тем, что целовал я женщин, мял цветы, валялся на траве. И перед этим самым уходящим я не в силах скрыть своей тоски. Знаю я, что не цветут там чаще. Оттого и дороги мне люди, что живут со мной на земле. Tako kot je Kosovel v svojih verzih opeval kras, je jesenin ljubil rodni Rjazan s polji, brezami in vonjem po domačem kruhu. Oba sta v svojih verzih stkala podobo domače pokrajine. Kamniti kras in brezov Rjazan, dva svetova, dva glasova, ki iz različnih pokrajin poeta isto pesem. Pesem ljubezni do doma. Šagane, ti moja Šagane, le ker sever je moj dom edini, rad povem ti o poljih, ki zore, kako rž valuje v mesečini. Šagane, ti moja Šagane. Šagane, ti moja Šagane, потому что я с севера, что ли? Я готов рассказать тебе поле про вольнистую рожь при луне. Шагане, ты моя Шагане. Потому что я с севера, что ли? Что луна там огромная в 100 раз. Как бы не был красивший раз, он не лучше рязанских раздолей. Потому что я с севера, что ли? Rad povem ti o poljih, ki zore. Te lase sem vzel na posodo med žiti. Smeš na prst, če hočeš, jih naviti. Saj prav nič za bolj telo ne ve. Šagane, ti moja Šagane. Šagane, ti moja Šagane. Tam na severu dekle prebiva. Ona tvoja
je podoba živa. More biti misli kdaj na me, Šagane, ti moja Šagane. Šagane, ti moja Šagane, tam na севере девушка тоже. На тебя она страшно похожа. Может, думает обо мне? Шагане, ты моя Шагане. Bori dehtijo. Bori dehtijo. Njih von je zdrav in močan. In kdor se vrne iz njih samote, ta ni več bolan. Blagauhajet, blagauhajet. Bor bogatirski, maguč, siljon, kdo vdihal aromat smalisti, navsegda albeljej izciljon. Zakaj v tej pokrajini kameniti je vse lepo in prav? Biti, živeti, boriti se in biti mlad in zdrav. Bori, tovariši, dehteči, močni. Bodite pozdravljeni v moji samoti, polni težke, otožne lepote. O sosni, druzja moji, tihije žitelji kraskih visot, privestuju majom одиночестве, razmah vaše krosti in vaših krasot. Mlake, barje, blato, sini šal neba, ziglasto po zlato, hosta se baha. Sili v hostne kodre se siniči kljon, jelke, temno modre, zrejo kostce v snu. Voz za vozom škripa, preko trat sem čez, von kot suha lipa udarja od koles. Vetra žviž krilati, lovi vrbov gaj, o, pozabljen kraj ti, o, moj rodni kraj. Topi da balota, sinji plat nebes, hvojnaj pa zalotaj, zvenivaj tles. Tjenkaj cinica, meš lisnih kudrej, tjomnim jeljem snicija, goman kasarej. Pologu sa skripam, tjanjec je abos, suhovate lipaj, pahnet od kaljos. Sluhaju trakiti, postvist vitrinoj, kraj ti moj zabiti, kraj ti moj radnoj. Čipke spletel je oblak nad gajem, zakadila, dehteča megla, vozim po blatni, se pot izpostaje, daleč stran domačih poljan. Gozd otrpel brez muke in šuma, mrak kot robec visi za hoj, srce gloje, objokana duma, o, nevesel si, rodni kraj moj. Jelke deklice sklanjajo glave, kočijaž moj prepeva glasno, stegnem se na jetniških ponjavah in pokopljajo me že nekako. Туча кружева уроше связала, закурился пахучий туман. Еду грязной дорогой с вокзала вдалеке от родимых полян. Лес застыл, без печали и шума, виснет тем, как платок за сосной. Сердце гложет, плакучая дума. Ой, не весел ты, край мой родной. Пригорюнились девушки ели, и поет мой ямщик наумяк. Я умру на тюремной постели, похоронят меня кое-как. Ti breza, zakaj si zastrmela se v vodo? O čem ti veter poje,
ti pesek šepeta, mar v veje, v lase svoje želiš glavnik z neba. Razkri skrivnost lesenih, razmišljam pred menoj, se vzljubil pred jesenski, sem šum otožni tvoj. Prijatelj radovedni, odgovor sem dobil, nocoj je v noči zvezdni, pastir solze tulil. Po vsem, kar smo nocoj slišali, o človeški krhkosti, o tesnobi časa, o domovini in materinem glasu, je prav, da si dovolimo tudi trenutek lahkotnosti. Posebna, enkratna zasedba Ona in dva, nocoj imenovana kar Ana in dva, ki je ne slišimo prav pogosto. Profesorica Eva Mutec ter profesorja Sašo Šonc in Daniel Berden, združeni v glasbenem triju, ki poje o tem večnem magnetu med njim in njo. Hvala zasedbi Ona in on.
Na gimnaziji Celje Center smo ponosni, da so med nami dijaki, ki s svojim znanjem segajo daleč preko meja naše države. Nataša Grešak, dijakinja 4. B razreda, se je letos uvrstila med 30 najboljših finalistov in več kot 70 držav sveta na mednarodnem tekmovanju iz ruskega jezika, ki ga organizira Puškinov inštitut v Moskvi. Veleposlanik Veleposlanik Ruske federacije v Sloveniji in mentorica profesorica Ana Metličar boste dijakini predala posebno priznanje za ta izjemen dosežek. Vljudno prosim, da pristopite na oder. Naš večer se počasi približuje koncu. Hvala vsem, ki ste preživeli večer z nami. V preddverju je škatla za prostovoljne prispevke. Vabljeni, da z njimi podprete mlade ustvarjalce GCC. Veseli bomo, če se nam po programu pridružite še v stranski dvorani, kjer bomo skupaj poklepetali in še za trenutek ohranili toplino tega večera. Pogostitev smo tokrat za vas pripravili kar dijaki sami. Nocoj smo potovali od Krasa do Rjazana, med brezami in kamenjem, med domovino in svetom. In zdaj se, tako kot Jesenin in Kosovel, vračamo tja, kjer nam je najlepše. Domov. A previdno, da ne srečamo kakšnih temnih oči, saj so lahko pogubne. Za Jesenina so bile večkrat.
la la la